čuje po njega, ne? Najprej je lijepo večer skupaj, jaz sem zelo pozitivno presenečen na udeležbo, še posebej nad našimi člani, ki ravno niso vsi študirali v zadnjih letih na FDV-ju. Zahvaljujem se Primorcem, ki so prišli z avtobusom, Gorenjcem, predvsem pa bi se tu rad zahvalil organizatorjem, to je prodekanu profesorju dr. Samu Pivniku, dr. profesorju Dejanu Jerčiću, ki je skupaj z našimi svojim pripravo vso to organizacijo. Seveda se zahvaljujem gostom, profesor dr. Vibarju, dr. Stoparju, Erin Vihačiću, slišali bomo kolom vetri, iz Katalonije in s njoj hvala lepa tebi, da boš se to moderiral. Mislim, da je tema izredno zanimiva in da je današnji položaj Rusije v svetovni geopolitiki izredno, kot bi jaz rekel, tonki politički pravi, tako da tema je. Jaz sem vesel mladih, ki so tukaj, to je študentov. Rad bi v treh besedah samo predstavil naše društvo. Imamo 1000 članov, smo civilna iniciativa, nepolitična in zelo smo veseli, da se v takih priložnostih, kot je tam, tudi priključijo mladi ljudje, ki se te na naše kredite ne hodijo. Mi smo kar lepo razpredili to društvo, imamo veselo ruščino, kjer je, so otroci zmešani zakonov, se učijo ruščino, kodomino, vse do okrajno korenino. Imamo večer našega Jurija Gostinčiča, to je zdaj tretji, jaz se ga spomnim še zadnjega srečanja gore poveti na ruskem veleposlaništvu, ko sem ga poprašal v slovesu, kako pa kaj Ukrajina, veliko to pa pusti na mir. Bilo je že takrat on zelo skeptičen do teh dogodkov in mislim, da o njem je vse razpomeno na problemu. Vi veste, da smo tudi organizatorji kapelice, imamo vrsto tudi kulturnih prireditev in pa za mlade sklad Tonina Pavčka, ki smo ga ustanovili tudi pred 10 leti, s tem, da smo videli, koliko se malo v srednji in osnovni šoli posveča jeziku ruščine, smo to uvedli in tako je danes vsaj precej teh, ki se tega obrežuje jezlac. S tem ne bom preveč sedaj se znamenil, prišli smo, da bomo poslušali te dragocene goste, da bomo poslušali vas. Še enkrat se vsem zahvaljujem za udeležbo, glede da je nova lokacija, za nas je dež in z veseljem se bomo poslušali te bogačeve, jaz sem želel, da vidim, kaj bomo vse slišali. Hvala. Hvala lepa, zdaj pa dovolite, da predstavim udeležence te okrogle mize. Na moji desni je predstojnik oddelka za komunikacijo na komunikologijo na Fakulteti družbene vede, profesor dr. Dejan Verčič. Na desno je profesor dr. Anton Bebler, član upravnega odbora Društva Slovenija Rusija, veleposlanik, obramboslovec, predsednik Atlantskega sveta, vsi ga poznate, ne bom več našteval. Levo od mene je gospod Ervin Hladnik Milharčič, poznavalec Bližnjega vzhoda, dopisnik dela iz Združenih držav Amerike. Bil je tudi vojni dopisnik, 2x ali 3x, kot piše na Wikipediji, in je tudi nagrajen Združenja novinarjev Slovenije leta 2002. In potem kot moj
levi sosed na robu, je dr. Krestopar, nekdani dopisnik v Moskvi, zdaj urednik prvega programa Radija Slovenije. Napisal je zelo dobro knjigo, naj povem, naj bo to reklama, to ni fake news, ne? Pax Putina. Sicer pa začetek predlagam Jerneji, naši sekretarki, da bi kot nekakšen okusen aperitiv, nekakšen okusno predjed temu večeru, vzpostavili kontakt z našo sodelavko, Polono Frelih, ki je ta trenutek v Barceloni. Prosim. Dobro večer, Dušan Snoj. Imam prijetno dožnost, da vodim okroglo mizo in kot dogovorjeno, smo rekli, Se kaj sliši? Aha, tako smo pozdravljeni. Ja, pozdravljeni, evo. Tam je kamera, vas vidi direktno. Ok. Rad bi skratka, da malo poveste nekakšen prevladujoč vtis z mesta samega. Včeraj ste prispeli v Barcelono, imate že kakšne konkretnejše vtise? To je vprašanje. Se kaj sliši? Da se sliši, ja. Skozi me idem direkt pred usti, kaj okay. Nekate. Vprašal sem, če ste že dobili v tem kratkem času, kar ste v Barceloni, kakšne konkretne nove vtise, nekaj, kar prej niste vedeli. Ste slišali vprašanje? Ja, jaz sem slišal vprašanje, pa nisem slišal. Ja. Povejte, kako je bil v Barceloni. Kaj je novega? Imaš tu kakšne konkretne vtise? Aha, sprašujete, kaj je novega v Barceloni? Ja, v tem času, kar ste vi tam. Jaz kot popotnica
mednarodnega prava, seveda spoštujem pravico narodov do samoodločbe, vendar samo v primeru, da je ta postopek izpeljan netransparentno. In če smo to lahko opazili, da to lahko poudarjali v primeru vzhodne Ukrajine Donbasa, potem bi mogli imeti enake standarde tudi v primeru Katalonije. Kar se pa tiče, če se malo to vzdušje v Kataloniji, vzdušje je res pozitivno in reka bi, da na ulici skoraj da ni opaziti varnostnih organov, policije. Kataloni, kot sem že omenila, so na nekem emocionalni euforiji in pričakujejo, da bodo prej ali slej dobili svojo samostojnost. Če lahko vprašam, če malo skušate... Predvsem ti dvojni standardi. Bi si želela, da bi se tudi ta razprava v Sloveniji nadaljevala v tem smislu. Zakaj vsi bitni slovenski intelektualci, politiki podpirajo nekritično pravico Kataloncev za samostojnosti v primeru recimo vzhoda Ukrajine, pa tega vprašanja sploh ni bilo, oziroma skončalo se je pri vladi in tisti, ki smo na to opozarjali, da bi Slovenci kot narod, ki je dobil svojo samostojnost, morali razumeti pravico drugih narodov in morali bi spoštovati konec koncev mednarodno pravo. To smo razumeli. Hvala lepa. Hvala lepa. Morda samo še eno vprašanje povezano za fake news. Zunanji minister Alfonso Dastis. Se slišimo? Je, res je samo slišimo. Ja, zunanji minister Dastis je... Dobro, mislim, da moramo težko to izvedli. Ja, bi skočno odzve. Zunanji minister Dastis je očital prebivalcem Barcelone oziroma medijem, da so del slikovnega gradiva falsificirati, da je šlo za neke vrste fake news, da je šlo za posnetke demonstracij iz leta 2011. Je to kakšna zanimiva tema ali ne? Lepe, jaz pač se posamezne primere ne moram komentirati, ker ne poznamo, ampak v današnjem svetu kako se vsakem takem dogodku pojavi kakšen trenutek fake newsa. In tudi, da verjete, tudi v Kataloniji je mogoče to uporabiti ali pa zlorabiti kakšen posnetek. Dejstvo je, da večina Kataloncev, jaz ne bom te mogla govoriti v procesih, podpira neodvisnost Katalonije. Med te Katalonce shodijo tudi Katalonci, ki so bili, oziroma Katalonci, ki so v resnici po poreklu Španci. Tudi moja prijateljica Eva Martinez, ki pomeni, da je Španka, že njen prezimek Martinez, je rojena v Barceloni manj učin Španci. Ona absolutno podpira neodvisnost Katalonije, tako da pač to je en proces, ki res vključuje večinski del katalonske družbe. Tako da fake news pa ja, delci tako ponarejeni, probito pa povsod in to je danes izjemno velik problem, ki ga je treba priznati. Ampak ne prihaja tako, da ta problem ni značilni samo za vzhod, oziroma tako imenovanje ruskojezične medije, ampak fake news obstaja tudi v vzhodnih medijih. Ampak ker je naš paradigma, zahodni mediji, verodostojni, kredibilni, pač takoj ne pomislimo, da bi se vprašali, koliko je tega fake newsa tudi v teh zahodnih medijih. Tako da, jaz mislim, da je skoraj da večji problem kot fake news v naših teh podpornih stanjih. Tako da, po mojem, bi se mogli končno opozarjati na to, da če te obravnavamo eno zadevo, tako da moramo imeti enake vatre za različne zadeve in za različne probleme. Tako da, meni je res vprašanje, zakaj te ljudje, ki zdaj tako glasno podpirajo, na Facebooku ljudje svoje obraze obavljajo v barve katalonske postave. Zakaj je bil tiho leta 2014, ko se je za samostojnost opredelil vzhodni del Ukrajine? Ker med Katalonijo pa Donbasom vsaj zelo veliko podobnosti. Katalonija je gospodarsko najbolj razpita regija Španije. Tukaj je Donbas bil gospodarsko najbolj razpita regija Katalonije. In mogoče se razmisli po eno primer, ki se na Facebooku prebrala enega gospoda, ki je bil absolutno
ko recimo bogati nočejo odkriti svojega premoženja z revnejšim svojim prebivalstvom. Tako da, jaz od tega sedita, ki nimam opredeljenega stališča, pa se mi zdi, da tudi v tej smeri bi bilo mogoče pametno razmišljati in še mogoče ta razmislek, da manjše države, so nekje prevarali pred kratkim, za manjše države je način, da so bolj skorumpirane. Tako da, če ti deluješ v enem večjem sistemu, je mogoče tudi to ena varovalka pred korupcijo. Recimo zdaj Marta, ta odbita maltejska novinarka, malo spada med eno od najbolj skorumpiranih držav na svetu, je majhna država. Ubili so jo za zakrivanje korupcije, po njen avto je bila postavljena bomba in varnostni organ ne vedo nič. Čudežno ne vedo nič. Polona, hvala lepa za zanimive odtise in dobro istočnico za našo krogno mizo. Hvala lepa. Če lahko nadaljujemo, največji poznavalc v tem omizju Katalonije je seveda gospod Ervin Hladnik Milharčič. Prosim za komentar morda na te misli, na nekaj od teh misli. Dobro večer. Najlepša hvala za tole. Jaz sem velik ekspert za Katalonijo za te tete. Tako mislim, da kot večina vseh komentatorjev, ki pišejo tega, za nekaj tega, mislim, da vsi vemo vse. Mogoče ne tega, kot je drugo največje mesto v Kataloniji, tam se že zaostale ekspertiza. Zdaj, zakaj imamo radi Katalonce? To je dobro vprašanje. Imamo pač radi, tako je, zelo atraktivni, privlačni, lepa mediteranska kultura, Barcelona je eno najlepših mest na svetu in nam je blizu. Tako da se mi zdi, da čustveno reakcijo solidarnosti Katalonci se da hitro razumeti. Katalonci so ok, se pravi mi simpatični. Zdaj, vprašanje, tudi koliko je relevantno za temo, danes je, kaj je res, kaj je res v Kataloniji. Zdaj, jaz edina kvalifikacija, katero se lahko spisuje, je to, da sem bil na referendumu v Kataloniji in da sem spremljal dve akcije policije na volici. Kaj sem videl? Eno v Žironi, v rastnem mestu Puždemona, zjutro, tako v devetih, to so se odprli volišča, ena plaza de Catalunya, to je glavni pač trgov. V mestu prišle posebne enote Guardia Civil, ki je paravojaška policija, so vdrli v šolo in se začeli, prizor je bil za pogovore, ker so ostali vrsti gasilci pred ljudmi, ki so celo noč varovali volišče, zato so lahko odprli in so se gasilci v nekih rdečih, svetlečih uniformah postavljali vrsto, zato da se zaščitijo, so mestni gasilci pač, da zaščitijo šolo. In se je nacionalna policija najprej scufala z gasilci. In je tako prizor, ker bi tako stal v spominu, da pač nek gasilske tako širil roke s čelado po strani v nekaj zelo okorljivi formi, nekaj te držima pa sran. Zdaj, tako, in to podobno sceno sem videl nekrat v kasneje popoldan v Barceloni. In to, kar lahko pač kot novinar, kot stotine drugih novinar, ki to spremljajo, zagotovim, da je pač na 10 tisoč ljudi stalo v vrstah pred šolami, ki so jih zasedli že prejšnji večer, zato da so lahko izrazili svojo pač politično mnenje o sklepu vlade in parlamenta, ki so ga sami izvolili. In na to je pač reagirala policija z brutalnostjo, ki se je jaz videl pred tem v Egiptu, Turčiji in nekih podobnih državah, ki jih ponovadi vrščamo v države z demokratičnim deficitom. Zdaj, tako se postavlja vprašanje dvojnih standardov. Ne samo glede Donbasa, ampak tudi glede, to sta bila recentnega primera. Referendum za neodvisnost so imeli v istem času Kurdi, v Kurdistanu. In se je končalo na isti način. Se je še dosti bolj spektakularno z udarom iraške vojske na Kirkuk, z popolnim kaosom vojaškim, zato ker so Kurdi v Siriji, hkrati zavedni združenih držav,
v Kurdistanu in v Iraku in ne priznajo pravice, da so samostalni, skratka, še bistveno bolj zapletene položaje so Kurdi. In v čem je razlika do Katalonca? Zakaj mislim, da je tukaj? Zato je, ker je Španija članica Evropske unije. Ne? Jaz sem bil prepričan, da je nekje v papirjih Evropske unije zapisano, da policija ne sme nenadzorovano napadati volivce, ne glede, ki izražajo voljo pač o nečem, kar je sprejel njihov parlament. To očitno ne drži. Ne? Tukaj je, zato je stvar tako bolj atraktivna, da se mislim, da z njo ukvarjamo in se izražajo solidarnost in tako naprej. Okay, to, zdaj pa, glede na to, da je fake news, ta beseda je nekaj tako atraktivna, pa meni se ni to zelo sinonimo za propaganda, to ni nič novega na svetu. Ne? Mislim, da je atraktivno zato, ker je to zdaj del ameriške pop kulture, ne? In tako ameriška pop kultura je dominantna kultura in zato uporabljamo ta izraz in tako všeč. V resnici je to propaganda, to je stara tehnika preprečevanja. Ne? In kako to deluje? Moja izkušnja je zelo simpatična. Pravi, zagotavljam, da sem videl policijo, ki je z pendreki in z avtomatskim orožjem v rokah napadla volivce. To sem videl. In to sem zapisal tudi moj časopis. Videl sem samo dvakrat na dveh mestih. Ne morem trditi, da so vse Kataloni policisti napadli. Vem, da jih je bilo 12 000, ampak jaz sem jih videl vse, da sem par sto. Ampak to sem zadovoljen, da sem videl in videl sem, preveril sem, da je referendum pač potekal. V zelo nenormalnih okoliščinah, ampak je potekal. In potem me je poklical par dni, oziroma bolj že dva tedna, ko ste moj odgovorni urednik, rekel, sem dobil pismo španske ambasade, poglej, ne, kaj nam pišejo. In tam je bilo 10 točk, prva točka je bila pisana v angleščini, there was no referendum in Katalonija. Skratko, v Kataloniji ni bilo referenduma, ni bilo nobenega napada policije, demonstranti so provocirali in napadli oni policijo. Skratka, bila je zgodba, ki je bila z obrnenimi znaki. Zdaj, kaj jaz lahko zatrdim? Ne? Da to, kar sem jaz videl, ne, ni ustrezalo uradnemu pismu. In tako ni ustrezalo to, kar so bili moji kolegi, ki so bili tam. Ne? Z mene je stvar propaganda, zato ker je bil to že drugič. V istem letu mislim, da, ne, da sem to doživel, ko je arbitražno sodišče, oziroma prednje arbitražno sodišče, dva dni prednje arbitražno sodišče v Hagu izdalo odločbo o večni meji med slovenskim in hrvaškim narodom, ne, sem intervjuval Kolindo Kitarović, predsednico Hrvaške, ki je tako z vehemenco rekla, ni nobenega arbitražnega sodišča, ni nobene arbitražne sodbe, to za nas ne obstaja. Jaz vidim, da to je okvir, znotraj katerega nastaja ta dilema o tem, čemu lahko verjamemo. Zdaj, po tem nadaljevanju lahko razgradim, kaj se meni zdi, da je mehanizem, s katerim lahko to relativno enostavno demontiramo, ne? Ampak tukaj se mi zdi, da je petina poanta, ki jo jaz potegnem iz te razprave, ne? Da imamo opravka s propagando in propaganda zahteva, za kar se mojega poklica tiče novinarstva, najvišjo stopnjo skepticizma do vsega, kar dobimo v roke, razen tega, čemu smo priča. Ne? Jaz v tem primeru sem popolnoma vulgaren empiricist, verjamem temu, kar so ljudje videli in kar so slišali. Če so kredibilni viri, še kako bo. Hvala lepa. Woody Allen, če se ne motim, je dejal, da ne obstaja tako težek problem, pred katerim ne bi mogel zbežati. Ne. Moram reči, ko sem
se pripravljam to okroglo mizo, sem si ogledal malo fake news po internetu in stvar je nemogoča, to so tisoči in tisoči prispevkov, računi imajo po milijon, 10 milijonov obiskov in tako naprej in nekako sem razmišljal o tem, da bi omejili okvir te okrogle mize, naprimer to, kar ste vi rekli, se pravi, fake news je neke vrste propaganda, je vpliv na javno mnenje in na odnose med državami, to nas zanima, kot recimo to naše društvo Slovenija Rusija, ne, z manipulacijo informacij, pri čemer je seveda podarek na digitalnih informacijah, fake news so produkt tega digitalnega časa. Na diplomatski akademiji zunanjega ministrstva v Moskvi ste imeli, gospod Verčič, spomladi letos predavanje. Jaz sem prebral samo povzetek. Tema je bila tudi fake news, če se namotim, skozi moč, skozi komponente moči, med njimi tudi vpliv in pri tem vplivu notri nekje, če prav razumem, pride tudi do tega zanimivega ali pa že nekoliko starejšega pojava, ki sem da že fake news. Na začetku bi se vendarle rad osredotočil na sam pojem fake news. Fake news ni enostavno propaganda. Termin se pojavi prvič v literaturi pred približno 25 leti in sicer v ameriški literaturi, ki opozarja medije, da so začeli na ameriških televizijah predvajati posnetke, ki niso novinarskega izvora, ampak so plačani in delujejo, kot da gre za resnične novinarske izdelke oziroma to, čemer smo mi takrat v Sloveniji rekli prikrito oglaševanje. Propaganda. Ne, prikrito oglaševanje. To ni isto. Prikrito oglaševanje je danes to, da ko odprete neko slovensko revijo, sploh če je kakšna ženska revija, preberete članek o pomenu skrbi za sklepe in katere vse možne pripravke lahko za to dobite. Zadeva je lepo oblikovana, deluje kot članek, zgodi se celo, da je novinar z imenom in priimkom podpisan, v resnici pa vemo, da je zadeva bila dogovorjena v oglasnem oddelku med oglaševalcem, ki zraven tega oglašuje svoj izdelek, in pa časopisom, ki je potem poskrbel za to, da je novinar to napisal. Skratka, gre za prikrito oglaševanje, to je bil originalni pomen, v katerem se fake news pojavi. Kar je pomembno razumeti danes je, da je prišlo do premika pomenskega o tem, kaj fake news danes je. Namreč fake news danes nastopa v kontekstu še enega drugega termina, govorimo, lažne novice, torej nastopajo v kontekstu nekega drugega termina in ta drug termin je poresnica, postresnica. Ne? Pomen postresnice, ne? Koncepta postresnice pa je v tem, da dejstva enostavno ne odločajo več o tem, kaj je res. In mi danes imamo velik del prebivalstva v vseh državah, s katerim ni mogoče več racionalno razpravljati. Pika. Ne? Če ljudje verjamejo, da cepljenje proti otroškim nalezljivim boleznim prinaša avtizem, ne, potem ne obstaja nobena znanstvena razlaga, s katero boste te ljudi prepričali v to, da to ni res in da je to si nekdo izmislil in da je ta zadeva ostala v kroženju in da enostavno ni res. Zdaj, zato, da bi v tem kontekstu po resnice videli, kaj točno se dogaja, je pomembno uvesti še dva elementa. Ne? Lažne novice imajo dve pomembni komponenti. Ne? Zato, da jih lahko razlikujemo od vsake neumnosti, ki jo lahko v medijih najdemo. Namreč v medijih je polno neumnosti, nekatere so nameravane, nekatere niso nameravane, gre za napake, gre za marsikaj. Ampak zato, da bi nekaj veljalo kot fake news, sta dve zadevi pomembni.
Prvič, gre za spoznavni element, ki je pomemben pri fake news, namreč fake news je nekaj, kar ne moreš v resnici zanikati. Ne? Tisti, ki hoče, ne, da v nekaj verjamemo, se niti ne trudi dokazovati obratno. Skratka, če referenduma ni bilo, ne, za španskega veleposlanika, ga enostavno ni bilo. To, da si ti videl, je pa popolnoma irrelevantno, ne, za njega. Enako kot je za Hrvate, pa popolnoma irrelevantno, kaj se je v Hagu zgodilo. Ne. Za njih to ni to, pika. Ne. In mi se zdaj lahko razpravljamo tako, kot se je pravzaprav pred racionalizmom, pred renesanso razpravljalo o obstoju Anglov. Zdaj, eni vidijo, drugi ne vidijo, koliko jih je na šivankini konici, lahko imamo razpravo nekaj ur. Ne? Ampak problem je v tem, da empirično ne moramo nič dokazati, ne? Ker se ne bomo strinjali o osnovah. In tukaj zdaj nastopi ta problem, in tu je zdaj problem novinarstva vpleten. Ne? Pri originalnem pojavu termina fake news je šlo pravzaprav opozorilo medijem, nehajte se igrati, ker boste izgubili verodostojnost, če boste to počeli. Ne? Mi smo pa danes prišli do situacije, v kateri je to, da je nekaj v mediju objavljeno, dokaz, da ni resnično. Ne? Obstajajo segmenti družbe po celem svetu praktično, pri katerih obstaja izraz osrednji mediji oziroma mainstream medija v angleščini, ki po definiciji pomeni, to ni res. In tudi danes v Sloveniji, če pogledate objave na Facebooku, na Twitterju, ne, očitek, to je bilo objavljeno v mainstream medija, MSM, se že samo še napiše, ne, je že samo po sebi dokaz, da ni res. Skratka, to, da si ti napisal to v dnevniku, je že po definiciji sumljivo, zato ker je to v mainstream medija. Ne. Skratka, imamo ta spoznavni element, pri katerem stopamo v neko obdobje, kjer resnice enostavno ne moreš več verificirati, ker ni strokovnjakov. Nihče več ni strokovnjak. Ne. Vsi so sumljivi. Zdravniki so sumljivi, ker so ker delajo za farmacevtsko industrijo, novinari so sumljivi, ker vsi delajo za nekoga, profesori so sumljivi zato, ker so na FDV-ju, un je sumljiv zaradi tega, nihče več ni avtoriteta. Ne? To je prvi del. Drugi del, ki je pa povezan za fake news, pa je, pravi fake news nastopa v kontekstu strateškega interesa. Skratka, imamo prvič spoznavni element, epistemološki, če hočete, in na drugi strani strateški. Ne? In ta strateški je pa tisti, ki zaradi tega prvega, spoznavnega, uspeva dosega določene učinke, ki jih želi doseči za tistega, ki fake news zavestno uporablja. Skratka, meni se zdi zelo pomembno, zato da nekaj označimo za fake news, da razumemo, da gre za namerno dejavnost, ki želi nekaj doseči. Zdaj pa lahko gremo analizirati, kaj želi doseči. Internet je seveda pri tem pomembno prispeval. Ne? Pomembno je prispeval ravno zaradi tega, ker je sploščil množično komuniciranje. Ne? Do pojava interneta in še posebej do pojava množičnih medijev so medijski sistemi bili v glavnem relativno hierarhično urejeni. Ne? Tudi do konca hladne vojne so tudi države skrbele za to, da so medijski sistemi bili relativno hierarhično urejeni. V Sloveniji ste imeli RTV sistem, ne, ki je držal elektronske medije v rokah, pol ste pa imeli delo za politično linijo, dnevnik, ki je pokrival tu, pa ono večer, ki je pokrival ono tam gori severno Slovenijo in to je bilo to. Vsi smo ista poročila v pol osmih videli, ali kdaj so že bila, in vsi smo svet razumeli na en način. Ne. Tisti trenutek, ko se pojavi internet, ko se pojavi možnost razploščenja medijske porabe, kar pomeni vsakdo od nas danes gleda neka svoja poročila, če jih sploh še kdo gleda, ne. Moram reči, jaz predavam na treh fakultetah in letos sem izvedel moj standardni test, ko prijem predavanjico vprašam študente prvič, a mi lahko prosim dvigne roko tisti, ki je v zadnjem tednu držal v rokah katerikoli časopis. Ne. Tri različne fakultete, tri različni razredi. Nula. Čista. Skratka, nihče ni v celem tednu držal v rokah niti enega časopisa. Na kar vprašam, kdo med vami je gledal v zadnjem tednu katerakoli poročila na televiziji, ampak ne one triminutne povzetke, ampak poročila ob sedmih, mi je čisto vseeno, zaradi mene ob sedmih kadarkoli, ob desetih zvečer. Nihče. Skratka, mladim po 30 so
MSM popolnoma irelevantni, ne obstajajo. In zdaj, če ne obstaja ta osnova, kjer bi mi se lahko pogovarjali o verifikaciji dejstev, imamo velike probleme. In tukaj s pojavom interneta, kjer je mogoče pa potem dodajati tudi strojno pospeševanje določenih objav in kjer je mogoče umetno ustvarjati količine, ne, glede tega, kaj je kdo komu rekel in celo natančno ciljati, so pa strateški učinki, ki je mogoče iz tega doseči tako veliki, da, samo da zaključim, da obstaja nevarnost danes že, da smo se prvič v zgodovini civilizacije našli v situaciji, da bi komuniciranje lahko povzročilo konflikte, ki bi prišli na raven fizičnega obračunavanja tudi med državami. No, zdaj ste navezali na tisto temo mednarodni odnosi, ki naj bi nekako imela težišče tukaj na tej okrogli mizi. Na. Verjetno ste videli zadnji londonski The Economist, ki je zdaj v trafikah. Ima na naslovnici mali F v ležečem položaju kot simbol Facebooka, ne, ali vendar po resnici bi moral biti simbol fake newsa v vodoravni legi kot kadečo se pištolo. Ne. Tema je družabna omrežja, kot je Facebook, a tudi Twitter in celo Google, namesto pričakovane prosvetljene informacije, širijo, kot piše ekonomist, strup. In to se dogaja, piše, od Španije do Amerike, od Južne Afrike do Mijanmarja. Mijanmar je taka zanimiva stvar, ker tam ni medijev, je osnovni vir informacij za mnoge Facebook. In na koncu lahko pripisuješ krivdo za tisto neprijetno sramotno, tako naprej, etično čiščenje, tudi Facebooku. Ne. Ako mi samo ugotavlja tako malo po angliško, nekaj je šlo narobe. Ne. Gospod Bebler, kam so se izgubile vrednote, kaj je šlo narobe? Ne vem, če so izgubljene vrednote. Jaz mislim, da je tukaj velik del kontinuiteta. Menja se tehnologija. Interesi ostajajo približno isti, strateški namen. Proizvodnje pol resnic ali neresnic, delno obarvanih tako, da jih poslušalec sprejema kot gotovo dejstvo. Vse to je del zgodovine medijev. Edino, kar se dejansko spreminja, je tehnologija, izvajanje, menja se torej lastništvo, menja so subjekti, ki obvladujejo te medije, ali so to države, ali so stranke, ali so to korporacije, zasebni podjetniki in tako dalje. To se spremika in se menja. Menja se publika in seveda internet je prinesel zelo veliko spremembo v načinu dojemanja in sledenja informacijam, ki jih posreduje na ta način, kot vi pravite, sploščeno. In torej se je povečala velika dostopnost do informacij prek tega kanala, navidezno brezplačno. To je eden od razlogov, zakaj ljudje ne kupujejo danes časopisov v kioskih, pa vse manj, ker enostavno bolj ceneje je in hitreje je in bolj enostavno je, da to pogledate na svojem računanju. Telefonu. Ali pa na telefonu. Torej, jaz ne vidim kakve bistvene spremembe v sistemu vrednot. Vrednote se menjajo dosti počasi. Pač pa se spreminja način prenašanja, produciranja informacij, njihovega prenašanja in dojemanja. In to je v glavnem posledica spremenjene tehnologije. Ampak, če bo priložen, jaz bi nekaj povedal o Juriju Gustinčiču v povezavi s lažnimi novicami ali polresnicami ali kaj podobno, povezavi s propagando, ampak lahko to naredimo na koncu.
dogovorjeno. Na koncu si predstavljam 15 minut, 20 minut razprave z vsemi vami, kar je potem dobilo tisto najlepšo dimenzijo, te okrogle mize. Gospod Stopa, kako si vi razlagate to, kar, o čemer piše Economist? Kako to se vidi, se kaže recimo pri vašem delu v redakciji? Kako se izogibate tem minam, ki plovajo vse naokrog? Kako rešujete situacijo? To je za nas seveda velik izziv. Jaz si predstavljam, da je to najlažje narediti z dobro izobraženimi novinarji, ki obvladajo čim več jezikov in ki so sposobni iskati zelo različne vire. To je seveda naivno in iluzorno. Ne bi rad rekel, da so moji kolegi slabo izobraženi ali da govorijo malo jezikov, nikakor ne. Res pa je, da se mi pravzaprav borimo proti plimi informacij in v hitrem dnevnem obratu je izjemno težko, je ta proces izjemno težko. Ampak vendarle si bom dovolil, da sem nekoliko naivan pri teh stvarih. Kajti jaz še zmeraj živim v prepričanju, da vsaj ne vede, jaz tega ne pri sebi, ne pri svojih kolegih nisem zasledil, da bi mi skušali ustvarjati ta fake news. Ali bi ga, da bi ga namerno, namenoma, torej da bi ga prepoznali, da še bili naprej. Se dogajajo napake, ampak mogoče imam privilegij, ampak jaz mislim, da vsak urednik, skoraj da večina, to lahko rekel za svoje kolege, da dela z ljudmi, ki želijo delati verodostojno. Jaz živim v tem prepričanju in trudim se, da bi tudi moji kolegi delali tako. Je pa težko zaradi poplave informacij, je težko zato, ker smo precej vezani na anglojezične agencije, zato, ker pač večina govori angliški jezik. Ampak ne glede na to, kar zadeva Radio Slovenija, in mislim, da je to eden redkih medijev, ki je ostal v Sloveniji, ki goji specializirano novinarstvo, je to neka določena varovalka. Imamo veliko ljudi, ki zelo dobro poznajo svoje področje, ker smo javni mediji, komentiranje ločujemo od poročanja. In upam, da smo pri tem uspešni. Hvala lepa. Glede negativnih vplivov fake newsa na zunanjo politiko, tudi primer iz tega tedna, ameriška revija Foreign Policy, ki je pač povezana z nekimi krogi v Ameriki, je uveljavila novo besedo Twitzkrieg z analogijo na Blitzkrieg. Objavila je članek z naslovom Fake news lahko povzroči resnično vojno med Severno Korejo in Ameriko. Na kratko, na osnovi nerodnosti poročevalca New York Timesa, ki ni razumel državnega sekretarja Tillersona, ki je govoril, da je nebo modro in da sije sonce, ne, je potem ameriški predsednik v seriji tweetov negiral izjavo povezano z severnokorejsko na poti po Kitajskem. Prišlo je do, kot veste, ponižanja zunanjega ministrstva in cel svet na nek način je izvedel, da vodi državo predsednik nekako mimo države in mimo opomnikov, ki mu jih pripravljajo najboljši verjetno zunanjepolitični specialisti na svetu. Potem se je to zapletlo z dodatnimi tviti State Departmenta in Foreign Policy je ugotovil, da v tem Twitzkriegu, to je dvoboj tvitov med korejskim predsednikom Kim Jong-unom in predsednikom Trumpom,
da je njegova edina rešitev na nek način, da dokaže, da že ima jedrske in raketne kapacitete, kar mu vsi zanikajo in mu grozijo pač na več načinov. In to lahko dokaže samo tako, da izvede izstrelitev z detonacijo, in sicer v morju. To je neke vrste praksa. Tako Amerike, tako je delala Sovjetska zveza, tako je delala Kitajska. Ne. Kakšen bo odgovor? Vse kaže kot, da gre za neko novo kubansko raketno krizo, če lahko vprašam, vajo, ki sta najbolje poučena v teh zadevah. Gledajte, jaz sem se, tako, zelo pogosto sem se vprašal, zakaj popolne 120 traparije dolge 120 znakov, ne, učinkujejo bolj kot terensko poročanje, analize, utemeljene komentarje ljudi, kaj pišejo. Se to vprašal, zakaj? Sem pogledal svoje lastne izkušnje. Ne. Človek boljše pogleda primer, ko je bil neumen, kot takrat bil pameten. Ne, jaz znam, da primer, ko sem bil hrati pameten in neumen. Ne. Mislim, da imam odgovor za učinkovitost, pa čist malo bi polemiziral s dr. Verčičem, ker mi ni všeč to njegovo vihanje in usunje moje poklice. Ne. Namreč, vprašal sem se, kako sta lahko dve generacije ameriških novinarjev, ne, ki imajo tako med najboljši novinarskimi tradicijami na svetu, popolnoma spregledale, kdo bo predsednik Amerike v njihovem času in skrašile največjo zgodbo svoje karijere. Ne. Jaz sem se prišel še pogled, kako sem zgrašil jaz. Ne, ko sem vedno nase centriral pozornost. Ne. In se spomnil, da sem bil julija lani zelo pameten. Lanskega julija sem šel v Združene države Amerike, sem šel v Filadelfijo na demokratsko konvencijo, sem se dobesedno sprehodil čez mesto, govoril z demokrati in z delegati, poklical par prijatelj, jaz bil pet let sem bil dopisnik iz Združenih držav, ali se človek pač nabere veliko ljudi, ki so mu pripravljeni razlagati svojo deželo, in sem jih vprašal, kaj mislijo za koga pa je glasovanje, potem sem šel čez par predelov, pardon, New Yorka, ki sem jih blizu, ki jih poznam, in sem prišel do sklepa, da bo Trump zmagal na volitvah. Ne, da je demokratska zgodba popolnoma nepripričljiva in pravca, da bo Trump zmagal, sem z mojo prijateljico zagrizeno demokratko, Julie Sander iz Brooklyna, ki je advokatinja, ugledna advokatinja v New Yorku, sem stavil $100, da bo zmagal Trump, me je skoraj vrgla iz hiše in potem sem pač v svoji kolumni v dnevniku napisal, da mislim, da bo na ameriških volitvah zmagal Donald Trump. Ne. In to sem naredil na podlagi preprostega novinarskega fizičnega dela. Nekaj te meni, da greš tam, kjer se stvari dogaja, prašiš ljudi, se zanašaš na svoj instinkt, računaš na to, da si najdu relevantne vire in iz tega pač potem razumem sklep. Potem sem prišel domov in sem bil zelo samozavest. Najprej sem prišel domov v Ljubljano, da nekaj človek zelo hitro zgubi samozavest in sem začel prebirati ameriške medije fanatično, zelo skrbno. Ne. Sem tako bom sledil tej zgodbi, ki je zanimiva. Ne. In 415 ameriških časopisov, ki jih jaz najboljše razumem, ki so časopisni novinar, ne, z televiziji nema pojma, v resnici, o radiju nekaj malega, ne, je podprlo Hillary Clinton, 14. je podprlo Trumpa in tako nekajte ugledni, prezvesti. Ne, in so me prepričali. Zato prepričali so me, da velika imena, Paul Krugman, ne, Ross Dotac, sjajen katoliški konservativen komentator, ne, tako, ni nek nor levičar, ki je razlagal, da Trump ne sme zmagati na volitvah. Brat konservativca v Amerike je dosti bolj zanimivo, kot brat liberal. Tako to sve če sveč, posebno zauzeti srčno. Ne? Liberali trosijo formule. Ne? In sem ga prepričal. Potem pa čemu si premislil, se rekel, ja, ok, bo zmagal Hillary Clinton, če si tako pravil. Potem sem ga vprašal, zakaj. Ne? Preko kaj je bil mehanizem, ki je mene prepričal, da sam v sebi nisem več verjel. Kaj kar dosežek, ne? Mislim, na to. In dolg časa nisem razumel. Ne? Sem šel še enkrat prebirati ameriške časopise, da bi razumel, kaj je šlo narobe. In da si tako bom naključil na leto na neko statistiko, koliko je ameriških novinarjev. In je bilo popolnoma jasno na razpredelnici.
Leta 1990 je bilo v ameriških newsroomih 65.000 novinarjev. Mislim, medijska industrija je imela zaposlenih okrog 600.000 ljudi, ne? Ampak kako novinarje od teh, ki delajo v newsroomu, newsroom je tako, to je desk, rečemo, da sploh nimamo slovenskih izrazov, se mi zdi za to. Ne? To je pač prostor, kjer se procesira novice dopisnikov z terena. Centralna redakcija. Centralna redakcija, točno. Se vidim, da sem dosti časopisil. Ne? In ko praktično v leta 2015, ko se je začela predvolilna kampanja, jih je bilo 32.000. Svetka, ameriški novinarski korpus, ljudi, ki so novinari, ne, ki niso bleferi, komentatori, ne, preko bedahi, ki razglašajo svoje mnenje, ampak novinari, preko terenski, dopisniki, resni ljudje, ne, ki poznajo svoj teren, ki imajo mreže, to se je skrčilo za 25.000 ljudi. Kdo se je skrčil? Skrčili so se lokalni terenski novinari, dopisniki, novinari, ki so poznali koliko svoje mestno četrt, svoje mesto, svoje majhno mesto, svoje naselje, svojo pokrajino, kakorkoli hočete. Ne? Skrčili so se dopisniki v mednarodnih mrežah, ljudmi, ki največ vejo o svetu, ne? Ker niso samo en človek v državi, ampak so cena mreža ljudi, s katerimi komunicirajo in potem se stavljajo s Tiborom. In kar se je, kar je omogočilo temu, da ta analitična poplava trapari, ki ni temeljira na ničemer, razen da prepričanje, da je Trump preneumen, da bi zmagal, ne, je prevladala zato, ker je zmanjkal elementaren novinarski inštrument procesiranja informacij. Ne? In tukaj obstaja, jaz mislim, da tukaj ne gre za to, koliko so novinari etični, koliko zauzeto opravljajo svoje delo. Vsak novinar, ko bi jasno, da zakaj bi živel od tega, da pišeš traparije in si izmišljuješ neumnosti. Ne? Da ste še pisati reportaže. To je najbolj simpatičnih del na svetu. Ne? Ampak, ko praktično vsa relevantna okolja, ne, so zmanjšala število profesionalnih novinarjev, skrčila dopisništva, uničila mreže preverjanja govoric z dejstvi, tako da, in preko to isto velja za Evropo. Ne, v Evropi je malo teže priti do številk, ko Američani gledajo bejzbol, ne pa nogometa, ne, imajo vse statistike nekje razdelane, ne, ampak ta proces je isti. Kratka, centralne redakcije so se zmanjšale, ne? Profesionalni novinarje so zamenjali to, če mu rečejo prekarci. Ne? To so pač ljudje, ki nimajo nobene zaščite delovnega mesta, ne? Ki morajo pač, zelo težko načrtujejo svoje novinarsko delo čez po eno leto ali kaj podobnega. Ne? Zmanjšala so se dopisništva, ne? Obremenitev se je s tem povečala, hrati, jaz mislim, da internet ni več kriv. Ne? Tudi časopisi za televizijo imajo internet na razpolago. Problem je v tem, da so kadrovsko prešibki za analizo tega univerzuma, ki je nastal. Jaz vidim problem v siromašenju redakcij, ne? V tem, da so mediji od časopisov do televizije samo še neke ali komercialna podjetja ali pa ideološke politične naprave, ne? Kjer eni razmišljajo samo o tem, kako bi zelo hitro prišli do zelo veliko denarja, na drugi strani pa zelo hitro do zelo močnega političnega učinka. Ne? Ker ko te korpus novinarskega dela, kjer se analizira resnični svet in se priznava, da obstaja, ne, se je pač skrčil. Ne. Jaz tle vidim, da je problem. Ne. Ne toliko, niti v fantaziji Twitterašev, niti v tem v kosmosu Facebooka, ki so močna intervencija v našo politično domišljijo, če ne drugega, ne. Jaz vidim v siromašenju mehanizma, ki preverja resničnost.
Hvala lepa, temu bi se vrnil na koncu. Ne. Morda vseeno, gospod Bebler, ali razumemo resne situacije? Ne? Smo na robu nečesa, kar bi lahko podobno neki, saj približno kubanski raketni krizi, ali je to neresno? No, izvorno vprašanje je bilo, ali bi tviti ali pa vojna tvito lahko povzročila pravo. Moj odgovor je ne. Zanesljivo, tudi če bi prišlo do vojne, tega ne bi bilo zaradi tvito. Tudi če vzamemo, da upoštevamo dejstvo, da pri Donaldu Trumpu gre očitno za človeka, ki je ni povsem ravnotežen. Torej, sprejema na mah nepremišljene odločitve, vsaj izjave in tudi odločitve. In tudi zaradi tega je potencialno nevarno voditelj z obzirom na to, da to vrstna oseba, ki jo nekateri psihijatri tudi obravnavajo kot ne povsem psihično zdravo, ima možnost odločitve o uporabi tako velikanskega obrambnega oziroma vojaškega aparata oziroma tako velike ekonomske, vojaške in drugačne moči. Tudi zato je ni povsem zgrešena trditev, da od teh dveh voditeljev, Donald Trump in Kim Jong-un, je vprašanje, kdo je bolj nevaren. Z vidika morebitne tudi jedrske vojne na vzhodni Aziji. Jaz ne verjamem, da bo do te vojne prišlo. Toda ta retorika nedvomno dviguje napetost, ki bi lahko povzročila tudi nepremišljene akcije ali pa nesrečno so spletje okoliščin, zaradi katerih bi lahko prišlo do nekih incidentov, ki bi na to povzročili reakcijo, podobno reakciji na začetku prve svetovne vojne. Poznamo primere, ko je iz relativno nedolžnih ali pa ne tako nevarnih sozvoča ali pa okoliščin lahko zaradi presoje, napačne presoje na najvišjih mestih v velikih državah, bi lahko prišlo tudi do zelo hudih posledic in tudi do vojne. Torej, moj odgovor na vaše vprašanje je negativen. Jaz ne mislim, da bi zaradi Twitterja prišlo do take vojne. Hvala lepa, hvala lepa. Zdaj pa še pogled v prihodnost. Gospod Verčič, kako si predstavljate neko centralno redakcijo medija 6. novembra 2050? Tak moj vtis je, morda imam prav, morda nimam, ampak to, kar se zdaj dogaja, samo malenkost primerjali s tem, kar se bo zgodilo zelo hitro, ko se bo vključeno v razvoj medijev umetna inteligenca. Nekako vidim položaj podoben tistemu, ki ga vsi poznamo iz filma Odiseja 2001, Odiseja v vesolju, robot HAL 9000, ne, zna brati usnice, skrbi ga njegova lastna eksistenca, ne, razume čustva, ne samo, da upravlja vesolsko ladjo. Ne. Kakšno vlogo bo igrala superinteligenca? Najprej samo, da Ervin odgovorim. Jaz nisem vihal nosa nad mediji. Mene skrbi, in to me resno skrbi, status vseh avtoritet danes. Ne? Novinarji so včasih bili avtoriteta in veljalo je,
da novinar zagotavlja kakršnikoli objavi tako rekoč odobritev tretje strani. Ne? Veljalo je, če je v medijih, potem je to res. Ne? To, kar se je zgodilo z novinarstvom, se dogaja pravzaprav povsod. Danes britanski sociolog znanosti Fuller govori o tem, da mi danes stopamo v podobna razmerja, kot je včasih katolicizem s protestantizmom bil pošteno zamajan zaradi tega, ker so ljudje rekli, ne potrebujemo več posrednika med Bogom in nami, ne, ampak se bomo lahko direktno pogovarjali, zato ker je tiskim prinesel Biblijo v njihovih jezikih, podobno se danes dogaja z znanostjo. Dvom v znanost, kakršnega imamo danes, resno ogroža zmožnosti delovanja katerikoli ekspertnih sistemov v družbi. Novinarstvo lahko tu obravnavamo kot enega izmed teh ekspertnih sistemov. Omenil sem področje medicine. Poglejte, v Ljubljani imamo pod precepljenost otrok po 90%, kar pomeni, da smo mi na ravni možnosti epidemije otroških bolezni kadarkoli. Zaradi tega, ker ljudje enostavno ne verjamejo več v moderno medicino. Pika. Ljudje ne verjamejo v množico drugih zadev. Če bi šli proučevati, bi ugotovili skoraj, da bi nič več ne verjamejo. Skratka, to, da se je začela majati vera v avtoritete in lahko gremo od učiteljev, znanstvenikov, novinarjev, zdravnikov, kogarkoli hočete, resno ustvarja nek prazen prostor, v katerem je potem širjenje lažnih vesti tako enostavno. Zdaj, kam bomo šli v prihodnje? Ne? Mene, moram reči, dosti bolj skrbi prihodnost igr lakote, kot pa Odiseje. Ne? Skratka, to, s čimer je Erwin začel, ne? Namreč, da količina kakovostnih novinarjev v množičnih medijih zelo hitro upada. Ne? Jaz imam obratno številko tudi z mojega strani, se pravi profesionalnih komunikatorjev, ne? Rapidno raste. Ne? Mi bi, če pogledamo ravno za ZDA, kjer so vse številke lepo dosegljive, ne? Če bi pogledali začetek 20. stoletja, bi ugotovili, da ste imeli množico novinarjev, pa nič profesionalnih komunikatorjev praktično. Sredi 20. stoletja smo prišli do približne paritete, 1:1. Vsak novinar je imel za sabo že nekoga, ki je pazil na. Ne? Danes je razmerje približno 5:1. Skratka, medtem, ko so novinarji izginili, ne, so se profesionalni komunikatorji neverjetno množili in trendi kažejo samo še naprej. Skratka, ta, teš, je šele postalo zabavno to naše. Teš, kar je se šele razpirajo. Pet ježdivcev. Ampak, če pa pogledamo, kaj se v medijih dogaja, ne, se pa mediji vedno bolj ukvarjajo s vprašanjem, kako bi nas zabavali. Ne kako bi nas stresli. Ne. In v prostoru obče zabave, kjer se zdaj tudi konec, če hočete, vsi politiki premikajo v smeri zabave, ne, in se trudijo priti v zabavne sebine medijev, ker konec koncev tam so gledalci, poslušalci, bralci še danes edino ostali, ne, se samo jedro postavi pod vprašanje. Ne. Mene ne skrbi, da ne bo nobenega dobrega novinarja več. Mene skrbi, da ne bo nobenega poslušalca, bralca, gledalca, ki bo tega resnega novinarja še sploh sledil. Tu vidim jedro problema. Ne mi tega predpisati, daj. To bi res ni fair. Gospod Stopar, kaj je mislite? Če to pravim. No, gledajte. Pravim. Pravzaprav bom jaz slabo vrame, slabo prosti. Okay. Jaz sicer vrame, da bo vrstvo se pa prej pa zvedo 2050 pokvarja s tega, da čez 5 ali 10 let. In bo bo naša centralna redakcija izgledala vsaj podobno, kot izgleda zdaj. Prezirujem, da se nikaj nismo pogovorili, da ne je bilo prav prej reklamo za eno TV, zato ker nismo še ljudi v Sloveniji, ki zaposlujejo novinarje. In se naše vrste niso tako skrčili tudi zunanje politična, politistična mreža. Ne, zato ste še edini, ki imate dopisnik. Tako. Hvala se. Ja, zato to je malo naloga. Res pa je, ne, da kar zadeva občinstvo. Občinstvo, mi sami, kot ustvarjalci recimo nekih medijskih vsebin, opažamo, da smo pogosto vse bolj razrejeni z obdruženjem ali nas pričakovanje. Ljudi, ki se obračajo na nas, komunicirajo z nami, da če imamo neko povratno informacijo.
kako naj oblikujemo informacijo, kako naj jo podamo, kako jih zadržati v našem primeru pri dramskimi spremniki oziroma vsebina delu dramskimi na svetu, je za nas res izziv. In tukaj, ako mislim, rečeš prav. Mediji, čeprav mislim, da Radio Slovenija, vse kar zadeva informativnija na prvi in tretji programi, smo daleč od tega, da bi skušali in tega vsem zabavati, ampak vendar ne, da, ta tendenca je jasna. Kako neke vsebine, ki so relevantne, predstaviti na nek čim bolj dostopen način. In da, slušalske navade so se spremenile, ne samo v pogledu, kdaj ljudje slušajo radio, kako slušajo. In to, da mi moramo formo naše posebine prilagajati, recimo spletnjo ali poslušanje preko telefona, to zelo vpliva na naše delo. Res pa je, da se vrnem prej k Erikovim besedam, da, seveda, ne gre samo za izobražanje novinarje, gre za novinarje, ki so novinarje, ki so na terenu. Seveda, to je ključno, to je pomembno. Obenem pa, če se vrnemo k Erikovim besedam, izjemno pomemben je razmislek, premislek in distanca. In tukaj vstopajo v igro, seveda, novinarje, ki so nekako naj bi bili nekoliko starejši in z daljši kilometrov več izkušenj. Da, kako v tej poplavi hitrih novic in tem tekom, da bo tvoj medij tisti prvi, ki bo to novico nasedal v javnost, podržati dovolj distance, preprosto podatke, ki prihajajo, ali tweeti, ki prihajajo, se vendar je toliko ustaviti in pomisliti, ali ta zgodba drži, ali ne bi postavili to, da je nekaj kontekst. In če bomo to učeli, se pripričam, da vendar je občinstvo neko določeno, ki bo sposobno konzumacijo naših produktov bolj podali. Ampak tukaj se mi zdi, da se v bližnji prihodnji se postavlja zelo zanimiva zveza med medijem in občinstvom, kako je drugače, ko smo delovali to vse. Hvala lepa. V bistvu je škoda, ker smo vsako o tem samo rahlo načeli in nikjer nadaljevali tako, kot bi bilo treba. Morda bi lahko zdaj z nekaj vprašanji iz občinstva, ne, zelo avtoritativnim, uglednim osebnostim za to okroglo mizo zastavili nekaj vprašanj, imamo še recimo četrt ure. Ne. Izvolite vprašanja. Vprašanje za profesor Krajčiča. Tako zelo mi je bilo zanimivo poslušati natančne definicije lažnih novic, potem postresnice. Nisem pa ne slišal o še enem izrazu fact-checking, to se pravi preverjanje dejstev. Znanost recimo je delovala že 300 let, deluje znanstveno publiciranje točno na tem principu, da se dejstvo preverjajo. Zdaj, kvalitetne revije, tudi druge neznanstvene, kvalitetni mediji to tako in tako delajo. Problem je pa na stopu, problem skratka, situacija, da se širijo informacije po drugih, na druge načine, preko Twitterja, recimo Facebooka. V Ameriki, recimo v večjih državah, so neodvisne institucije, ki izvajajo ta fact-checking. Zdaj, malo komentarja na to temo, bi me zanimalo. Če lahko intervju, gospod. V tem času ste veleposlanik in najbolj poslanik v Moskvi. V sredo bo ena druga okrogla miza v državnem zboru, ki se bo tudi ukvarjala s podobnimi vprašanji, za katero sem pripravil pravzaprav eno čisto drugačno razpravo, kjer se ukvarjam s vprašanjem, kaj je sploh mogoče narediti. In mislim, da jaz resno mislim, da smo mi na civilizacijski prelomnici zaradi tega splošnega nezaupanja v vse vrste avtoritet in bomo morali na novo premisliti prvič, na kakšen način se bomo sploh tega problema lotili. Namreč
sam sodim, da gre za zelo resen problem in bi ga bilo potrebno ločeno obravnavati od možnosti, da gre samo za nadaljevanje nečesa, kar poznamo skozi celo zgodovino. Skratka, mi smo v neki prelomnici, ki je res podobna prelomnici 16. 17. stoletja. Takrat je prišla knjiga in knjiga je postavila našo civilizacijo tako rekoč na glavo. Z družbenimi mreži in s tem komuniciranjem večjih na več prihaja do podobne prelomnice, ki spreminja zaznavanje sveta. In tudi, kaj je preverjanje dejstev danes, ni več tako samo po sebi razumljivo. Še posebej zaradi tega naraščajočega dvoma v kogarkoli, ki bi to sploh počel. Skratka, knjiga, ki je bila zelo hitro konec koncev pokrita z državo, ne, konec koncev načini vedenja so se vendarle z državami ujeli, ne, države so poskrbele za akademije znanosti, ne, so skrbele za to, da so znanstveni sistemi funkcionirali, ko je nekdo nastopil kot znanstvenik, se je v glavnem mu nekatere zadeve priznalo in so se potem tudi lahko razvili mehanizmi za verificiranje dejstev. Danes to več sploh ni tako enostavno. Ne. Zaradi tega potrebujemo prvič sploh študij tega problema, po mojem mnenju gre za zelo resen problem, ki je imel dolgoročne posledice, potrebovali bi nov sistem izobraževanja, ki bi ta dvom upeljal v sam izobraževalni sistem in to, kar se mene tiče od vrtca naprej. In moramo razmisliti tudi o tem, kakšne načine cepljenja ljudi proti lažnim novicam bi lahko uvedli in tudi kakšno obliko rehabilitacije družbe za posledice, ki znajo iz tega, ki znajo na podlagi tega nastati. Opozoril bom samo na eno lažno novico, ki se strateško širi po našem prostoru in je po mojem mnenju zelo nevarna. Ne? Novica se glasi, tretja svetovna vojna se je že začela. Ne? In v soboto, če greste brat, mislim, da je v intervjuju v Jutarnjem listu ali Večernjem listu, skratka enem od teh osrednjih hrvaških časopisov, jo je ponovil Gerhard Busek, ne, ki ni kar nekdo. Ne. Ko začnejo ljudje, kot je Gerhard Busek, govori, da se je tretja vojna, svetovna vojna začela, ne, s tem, da tu je mišljeno, tretja svetovna vojna se je začela z muslimani, ki nas napadajo od spodaj na vzgor, ne, je v tem balkanskem prostoru, v katerem je potem potrebno postaviti obramne zidove, ne, in tako naprej in tako naprej, situacija je zelo nevarna. Ne, ker tist trenutek, ko pristanemo na to, da smo sred vojne, ne, se tudi ne obnašamo več na isti način, kot se obnašamo v mirnem času. Ne. In to je, zeba, povejte mi, na kakšen način lahko falsificirate izjavo, tretja svetovna vojna se je začela. Ne. Znaš, če ti kdo verjame. Ne. Tisti, ki ti bodo verjeli, ne, jim boš uspel to razložiti. Tisti, ki pa ti vnaprej ne verjamejo, pa ne vem, kaj boš naredil. Ne. Skratka, bojim se, da je zelo težko videti enostaven način rešitve tega problema. Namreč recimo, Mednarodno združenje knjižničarjev je celo izdalo en kratek grafiko o boju proti lažnim novicam, ne, kjer imate 8 točk, kako vsako novico preverite, zato da ugotovite, ali gre za lažno novico. Ne, in zadnja, 8. pravi, in posvetujte se s strokovnjakom. Ne, to je vse lepo in prav pod pogojem, da strokovnjaka imate, ne, da nekomu priznavate strokovnost. Če pa vi strokovnjaku ne priznavate, da je strokovnjak več, potem se pa nimate s kom posvetovati več. In ste v zaprtem krogu, pravzaprav sami sebe lovite za rep, tako rečeno. Tako da, bojim se, da nimam enostavnega odgovora na to. Izvolim. Zelo da je bilo vprašanje se, to Nemčar, čisto je praktično, da je pitanje. Ja, pa mislim, reči, če je dopravo, da se pomorajo načini izobraževanja, tudi novinarje. Zdaj obstajajo delavnice, kako usposobiti novinarje za praktično preverjanje dejstva. Ampak predstavljate si to ogromno količino dejstva, ki jih je potrebno preveriti. Recimo, televizija Slovenija je oblikovala na majhno skupino
znanje življenje formisami, tarča in tako naprej. Ne? Ampak na temi podatki je delala skupina ljudi, ki jim so počeli nič drugega. In tukaj seveda, prej kot je Erwin govoril, da se vrste resnih novinarjev rečijo. Ne? Tukaj imamo pa tudi, moram samo kritično potrebiti tudi sami, tudi ni težava. Namreč jaz nimam teh novinarjev stomakov. Jaz ne morem, nimam toliko novinarjev, da bom določil skupino, ki se bo ukvarjala z nekim konkretnim osnim problemom, tete ali mesece. Mi tega ne zmoremo. Ne? In to je tudi, poleg seveda, občinstva, ki mora verjeti, čisto tehnična, taka proizvodna, proizvodna država. Ne? Tudi če v teoriji poznamo, ko je lahko definiramo, ne? Imamo še zmeraj velike težave, kako se z njo spopasti. Ja, rok še jaz nekaj rečem. Ne, si ti, še verjeti prav Boga, ne pač nekaj autoriteta, ne, tako se jedina vera, ki velja tudi v času, da ti omenjaš, vero to, da se mogoče ne prviče in da vse vidi in da bo na koncu dobro, ko pač bi dobro in tako da se hodi, ne. Ne se to ne zdi, ne se sploh nisem tako zelo malodušno razpoložen, niti do svoje poklica, niti do tega vprašanja, tega kozmosa, angliških besed, do katerega se vrtimo, ne, fact news, fact checking. Mislim, da bodi, s tem se novinarstvo odvarja, kar novinarstvo obstaja. Za me, po moje izkušnje so take, da ko se je začelo nekaj na Majdanu v Kijevu, da bi bil nekaj govoril, ti to razumeš. Ne? Ti nekaj pišeš o mejah Evrope, se odvarjaš s temi državami, ko nima nobene perspektive od Polske do pač nas, ne? A ti to razumeš, se nekaj približno, nekaj pik pogledat. Ne? In sem potem šel pogledati, sem šel pogledati tudi, kako so Rusi vzeli Krim. Ne? In da če potem propaganda me ne more pripričati v to, kaj se je tam zgodilo, ko sem videl, bi zdravo. Ne? Pričuva, ne? Da. In da, isto je bilo s Katalonijo. Preden je prišlo do referenduma v Kataloniji, sem jaz napisal za Objektiv en analitičen članek čez dve strani, da bo Slovenija imela težave, svojo identiteto pri vprašanju, ali ne prizna Kurdistan in ali ne prizna samostojno Katalonijo, in sem razložil, zakaj bo imela težava. Kot država, ki prisega na samo odločbo naroda, da sta dva naroda, da sta izvedla samo odločbo, ne? Slovenija bo pa sledila političnim odločitvam velikih sil in se skrivala za Evropsko unijo. Nekaj, da se nekaj moj urednik Mira Lesa je to prečital, da je da ti pet na ta referendum, pa pogledaj, če je to, kar pišeš rec. Ne? To bomo videli pač. In, ko rekel, ker je vse mogočni, mi na klonijo, ki se je to izkazalo, da je rec. Ne? Več, ampak pravi, tako deluje žurnalizem. Ne? In zdaj, a je ta praksa mrtva, če gre verjeti ameriškim statistikam, ne. Ne? Odkar je Trump relativiziral preko resnico, kako bi se nam na to uspelo, vse vprašanje, kako je, mislim, da Trump se opisuje o zgodovino filozofije, ker je pač pošel do teh platonovih elementarnih vprašanj, kaj je lepo, kaj je dobro, kaj je res. So naklade Washington Posta in New York Timesa, ki so padale v celo desetletje, začele, najprej so se stabilizirali, potem so začele naraščati, zato da sta oba medija prišla k pameti in se začela ukvarjati z resničnim svetom, ne? In to z dvema resničnima svetoma. Najprej ima nekaj revežne tam naštimane za to, da čitajo Trumpove tweete in tweete Kim Jong-un, nekaj Han, taj že, ne? In jo analizirala in tiste, ki hodijo po Ameriki in gledajo, kakšen učinke ima to na volimno telo. Ne? To je pa bistveno bolj zanimivo vrat, kot abstraktne špekulacije o tem, kdo je novi tudi. Ne? In ko mi se isto se je njeno zgodilo, ne? Da je nekaj, ki se mu povečala gledanost in s tem tudi kredibilnost. Zato, da až s tem, da te ljudje berajo, da imaš neko naklado, s tem narašča tudi odgovornost, ne? Do tvojega pravca. Ne? Zato, ti ne možeš prevarati ljudi, ki grejo pri tebi preverjati, če je res. In tem ni tako malo. Meni se ne zdi, da je interes celih segmentov družbe v tem, da ne bi vedeli, kaj se dogaja. Ne? Od industrije naprej, od gospodarstva. Ne? Tam ljudje, mislim, jim gre za to, da imajo
okoljistične podatke o rokah, preverljive, verificirane. Ne? Ta postopek verifikacije je relativno preprost. Ne? Ko vsak novinar piše članek, mora navesti svoje vire, vire morajo biti navedeni na način, da lahko kdorkoli se vzame 20 minut časa, da preverijo, če je tam res nek človek, ki je zares to rekel, ali da se mu res to zgodilo, kar je bilo napisano. Ne? In to lahko za katerokoli žanr mora biti izvedljivo in tudi vsak članek mora sproti dajati pravcu ali pa kateremu drugom konzumentu vse inštrumente, da razume, kaj se dogaja. Zakaj sem tukaj optimističen? Zato, ker če jaz pogledam Twitter pa Facebook, večino tega na kaj naletim. Jer v vseh jezikih sveta, v slovenščine, do zadnje fascina Nove Gvineje, je to, a, v tem časopisu so napisali to, ne, jaz mislim, da je to norostvo. V drugem časopisu so napisali nekaj drugega, to je lažno, ne. Kar vidim, je so vse čas reference na novinarske članke, na televizijske oddaje, na kakoli pač se zgodi relevantnega v novinarskem svetu, postane predmet obdelave. Ne. Tukaj ne vidim, da je da je to kakšen koli problem, da se je tam kakoli zares spremenilo v razmerih med tekstvi in njihovim zapiskom. Okay. Lahko še eno vprašanje. Morda bi prosil nekoga iz vrst gostiteljev, se pravi FDV, če lahko. Je kdo? Ok, če ne pa izvolite vi. Hvala. Jaz sem imel vprašanje. Govorimo o dejstvu, torej so fakti. Kaj pa če niso fakti, pa so samo podatki, pa las brez uporabne vrednosti, ki sploh ni informacija. To je prva zadeva. Druga zadeva, govorimo, da imamo tako veliko odločevalce, ali pa bomo rekli, da so niso niti merilci tiste vrednosti, ki so delajo razlaganje. Temeljno zadeva, da ni se nadal več tistih faktov, kaj se v resnici zgodi. 25 let lahko zdaj nazaj pogledamo, ko ugotovimo, da to ni več sploh žurnalizem, da to je služabništvo, da ni več tiste funkcije, da bi bilo kot medij posrednik, medijum, ampak je dejansko samo kako preko poskuševanje prodaje. Mi točno vemo, v kjero smer gre. Vemo, da je za 180 strani obrnjena zadeva. Kako lahko rečemo, da imamo skupino delo dajalcev. Pa vsi vemo, da so delojemalci. Oni niso nikoli dela, nič ponujali. Hvala. To je drugače. Glede na zakon. Mislim, da je to vprašanje pravzaprav dobra ilustracija celotne debate, kako se da stvari obračati. Ne, da se obrniti tako ali drugače. In v tem kontekstu mene ne skrbi to, kar si Ervin govoril, vsebina, postopek, metoda in korektnost novinarskega dela. Ker to, kar mene skrbi, je natančno to, kar si sam na začetku rekel, empirična dejstva. Število novinarjev se zmanjšuje. Število ljudi, ki spremljajo medije, klasične medije, se zmanjšuje. Se pravi, če pogledamo trende, lahko narišemo točko, kjer pravzaprav pride do ničle. Igram Hudičevega advokata tukaj. Ne? Tudi to, kar se je zgodilo z dvema, tremi mediji v ZDA trenutno, ne? Je vprašanje, ali pomeni, da so mediji zdaj dosegli neko spodnjo točko in se bodo zdaj odbili na vzgor. Ne? Pogled naklade slovenskega tiska, recimo, osrednjega. Ne? Te naklade imajo samo eno smer. Ne? Jaz ne vidim dobenega znaka, da se bodo odbile od tal pa šle zdaj na vzgor. Ne? Skratka, kaj zdaj to pomeni? Ne? In kje bojo potem ti novinarji delali? Konec koncev. Ne? Izginjanje novinarjev ni rezultat neke zlobe. Ampak je rezultat enostavno tega, da je vse manj prostora za nje, prostora v smislu zagotovljenih, kot bi se temu lepo reklo, materialnih pogojev. Ne? Manj kot je denarja, nižja kot je recimo naklada nekega časopisa, manj kot zasluži z oglasi, manj bo vlagal v novinarstvo. In to je zdaj ta problem.
Ne? Trendi zaenkrat gredo dol in mene skrbi, kaj se zgodi, ko te trendi dosežejo neko kritično nizko točko. Ne? Potem, kdo je zdaj ostane kot možen verodostojni komentator oziroma razlagalec dejstva? Kdo je ta, ki gre na teren in preveri, kaj je res? Ne? Kdo je tisti, ki ima čas, ne? Kje bo ta skupina še lahko sedela in preverjala neko problemsko situacijo čez daljše časovno obdobje, če pa enostavno ne bo štrika za to, da bi dovolj ljudi tam imel. Ne? To mene za enkrat, ne? Trendi gredo samo v eno smer. En črni labod mi zaenkrat ne kaže nič o tem, da bi prišlo do tega odboja. Ne? Še zadnje vprašanje, prosim. Tukaj. Dobar večer. Rok Jenko, odvetnik, sicer član Fonda Gorčakova za javno diplomacijo. Vprašal bi vas nekaj provokativnega. In sicer, glede na to, da slovenski mediji mainstreamovsko povzemajo zahodne medije in sledijo slepo vsem informacijam, do katerih se pač dokopljajo in nikoli ne preverjajo dejstva tudi na drugi strani, se pravi na, recimo temu, tako ruski strani, kitajski strani, indijski strani, svet je velik, novinarji obstajajo povsod, dejstva se dajo preveriti. Na podlagi tega me zanima vaš komentar oziroma vaše mnenje o tem, da so v Ameriki in pa tudi na Bližnjem vzhodu, pa tudi v Veliki Britaniji velike tenzije oziroma pretenzije k temu, da bi se omejilo delovanje kanala Russia Today, da bi se blokiralo Al Jazeera oziroma jih kar prepovedalo oddajati. To je tudi izmed zahtev sunitskih držav zoper Katar, kot ustanovitelja te televizijske postaje. In pa na koncu tudi ogromna kampanja, ki se vodi proti Russia Today v Veliki Britaniji. Samo opažam, da so ti kanali, ki niso mainstreamovski in ki so podali tudi eno kritično misel na obstoječe medije, ki vladajo zahodnemu svetu, beležili rast v gledanosti, predvsem v Združenih državah Amerike. In zanimivo je, da ti hrami demokracije sedaj želijo z nekakšno cenzuro omejiti njihovo delovanje, čeprav so novinarji, je večina novinarjev ravno iz teh zahodnih držav, ne govorimo o nekih ruskih agentih, ki bi opravljali propagandno nalogo za Rusko federacijo v teh državah. Hvala. Hvala lepa. Komu je vprašanje? Glede Russia Today in Sputnika, ne, to, kar se dogaja v Angliji, je dejansko brutalno. Ne, tisto, v bistvu uničevalno pisanje v Guardianu, to vem, in tako naprej, ne, o redno zaposlenih, o honorarcih, ne, ki so Angleži, ne, in na drugi strani, ne, BBC, CNN, ne, delajo nemoteno v Moskvi, ne, tako da računa tukaj, da bo prišlo do nekega spopada medijev med Rusijo in Ameriko, to bi gospa Galina vedela najbolje povedati, ampak ker smo tukaj v tem krogu, predlagam, da bi gospod Andrej Stopar, ki je le bil v Moskvi toliko časa in vsaj to intonacijo, predvsem drugo vprašanje, najbolje pozna. Jaz, če bi bil meni, bi sem seveda ne ukinjal kanal Russia Today v Tuniziji. Ta kanal je bil ustanovljen z namenom informirati tukaj javnost in pač to počne. Bi bili pa seveda zelo naivni, če bi mislili, da tudi Russia Today ne opravlja svoje propagandne funkcije. Jaz mislim, da moramo vse te medije razumeti tako, kakšni so. Razumeti, zakaj so obstali, zakaj so bili ustanovljeni, zakaj obstajajo. In z enako kritično distanco, kot so pripričani, da vsi sledimo v pomočenju CNN-a ali pa, ne vem, tudi Al Jazeera omenjene,
plačete, da je pač spremljati njihov program in način in vsebine informacije, ki jo podajajo. To je moj način dela. Jaz sledim različne medije. In se pač na podlagi tega, če nima možnosti na terenu, zdaj ga pač kot njih te možnosti nima več, oziroma to ni moja osnovna naloga, da pač poskušam primerjati različne vire in se ustvariti iz tega neko zgodbo, za katero mislim, da je resnično ne drži. In če se pač še novinarsko obvestuje, upam seveda, da to dovolj kredibilno potem napišem in povem tam vse. Rekli ste, da ne kritično sledimo anglojezične medije. Jaz bi o nekritičnosti imel očitno različno mnenje. Dejstvo pa je, da jim res sledimo. In to preprosto zato, ker to sem prej govoril o različnih odraženih novinah, jih govorijo različne jezike. Ne? Zato, ker je konkretno za ruske vire pri nas težava. Zelo malo imamo novinarjev, ki govorijo rusko. Vem, da to ni zdaj tisto odgovor, ki bi bil končen in najbolj prepričljiv, ampak to je preprosto dejstvo. Jaz bi se zelo želel, da bi pri nas v naših redakcijah bilo več ljudi, ki bi govorili rusko. Konec pa tudi zato, da bomo imeli potem boljšo konkurenco notranjo, ko bomo učili novo logistiko v Moskvo, ko bo policije potrebno nadati. Konkretno za Rusijo imamo zmerje, da smo državo, ker je kandidatov malo. In to je to, kar razlikuje ljudi. Vsekakor pa, še enkrat ponavljam, meni je v Moskvi, ko smo v eni odletnici in poslušali generalnega direktorja Janša Tudej, zelo zabavalo, kako je on razlagal, kako Janša Tudej ni propagandni medij. Njegova kolegica, ena od najuglednejših novinar tega kanala, Oksana Bojko, malo pred tem ni imela težav. Ko je baš povedali, da seveda je bila televizija ustanovljena z namenom povedati svetu, ali pa tolmačiti svetu uradno kremsko stališče. In to je legitimno to. Pogodno, da vemo, da je to ta namen. In to počnejo, moram reči, tam so odlično izobraženi novinarji, njihovi štabi različnih jezikih so zelo dobro sposobni. Če vas tam je pravi, da delajo razumejeni sredstvi, ampak to ni. Še bi hvala in. Po moje se splača vzeti tudi malo zgodovinsko perspektivo do situacije, v kateri se danes nahajamo. Ne. Do konca hladne vojne smo imeli pravzaprav v Zahod prepričan, da z padcem Sovjetske zveze se je zgodovina končala. Fukuyama tudi objavi knjigo, ne? Zgodovina se je končala, ne? Popolnoma je jasno, kdo je zmagal in takrat se uvede nek termin, ki ga Bush starejši pa Margaret Thatcher na veliko uporabljata in to je mirovna dividenda. Del te mirovne dividende je bil tudi popolna opustitev kakršnega koli strateškega komunikacijskega delovanja zahodnih držav. Recimo, kaj ZDA naredijo, razpustijo potem pod Clintonom United States Information Agency. Ne? Skratka, enostavno, kot bi se temu reklo, vse njihove samoobrambne sposobnosti spustijo dol, ne? Na drugi strani se dvignejo nekateri njihovi sistemi, kot je CNN, ne? In pravzaprav živijo v nekem prepričanju, da je svet relativno enostavno obvladljiv. Ne? V tej relativni enostavni obvladljivosti tega sveta se pa zgodi nekaj stvari, zaradi katerih danes lahko čutimo nervozo. Ne? Te pa stvari pa so, po eni strani se pojavi Rusija, ne? Ki začne spet gledati preko svojih meja in ki konec koncev, ne? Da jasno do znanja, da želi, ne, se vrniti na mednarodno prizorišče. Na drugi strani se pojavi Kitajska, ne, ki se tudi začne postavljati na noge. Ne.
In takrat se pojavita dva termina, o katerih bi pa zdaj lahko naprej začeli razpravo. Prvi je mehka moč, ki jo Američani pripeljajo, ne? Drugi pa je javna diplomacija. Ne? Namesto propagande, ne? Začnejo vsi govoriti o javni diplomaciji. Ne? In ta javna diplomacija se zlomi pravzaprav, po mojem mnenju, na Bližnjem vzhodu Američanom. Ne? Uspešne vojaške akcije, ki na koncu ne uspejo priti do uspešnih zaključkov, ne, na eni strani, na drugi strani Afganistan, povzročijo precejšno nervozo tudi v vojaških krogih, zaradi česar se vojska začne ukvarjati s vprašanjem komuniciranja. Ne, in začne početi, uvede študij ne, strateškega komuniciranja kot posebno točko zanimanja. Zdaj, isto potem, ko Američani to začnejo, isto zadevo kot odgovor pravzaprav naredijo Rusi in začnejo sami se začeti ukvarjati s vprašanjem strateškega komuniciranja, kar pripelje do zelo zabavnih posledic zaradi tega, ker se tega precej bolj organizirano lotijo. Na tretji strani počnejo Kitajci isto. Ne? Kitajska komunistična partija je celo določila, katere univerze pri njih morajo se lotiti posebej študija javne diplomacije, zato da bo podpora njihovi svileni poti tudi komunikacijsko podprta in popolnoma jasno je, da je tudi arabski svet poskušal z Al Jazeera storiti isto. Ne? Skratka, pojavi se množica igralcev naenkrat, ne? Svet ni več v koncu zgodovine, ampak naenkrat se zgodovina začne dogajati. In zdaj, ko se je ta zgodovina začela dogajati, pravzaprav skoraj, da nihče ne zna odreagirati. Ne? In jaz vidim te pozive o omejevanju predvsem kot znake neke nervoze. Ne vemo, kaj narediti. Pravzaprav so šokirani, ne? V glavnem to izvira iz šoka, ljudje to gledajo, recimo. Ne? Russia Today ali pa Al Jazeera. Ne? To je prvi šok. Kako to naši ljudje gledajo? Ne? Kaj se v resnici dogaja? Ne? Kako na to odreagirati? Ne znamo pravilno odreagirati, mislim, nimamo pametnega odgovora, izklopimo elektriko. Ne? In to je del tega negotovega časa, o katerem govorim. V tem trenutku mislim, da smo v zelo negotovem času, ki lahko gre v zelo različne smeri, ne? Ki lahko postanejo tudi nevarni. Zaključujem beseda. Meni se zdi to vprašanje skrajno centralno. Ne? Namreč omejevati, vsaka država na svetu hoče omejiti medije. Mislim, ni država, ki ne bi rada spravila pod nadzor vsega, kar je. To je že odradi politični sistem. Zakaj je ta želja lahko tako močna, sem vidi izbiljena na Bližnjem vzhodu. Leta 1995 sem prišel v Kajro za dopisnika in sem potem hodil pač od Kajra do Bagdada, Teherana in Kartuma in Jeruzalema in v katero koli pisarno sem vstopil. Je bila foto televizija z utišnjenim zvokom in užgan je bil, da postajam, ki je bila vsod, je bila CNN. Leta 1996 potem tako v Bagdadu, videl v nekem kotu nekaj drugega, je bilo kar to, nekaj Al Jazeera. Ker namreč noben uradnik nobene od držav, ki se ni pokrival, ni verjel vlastni televiziji. To je ima pod nadzor. Vedel je tam inač. To so prazne marnje, ne? Hoče v neki, kar nam razloži svet. Ne? In Al Jazeera je to preto arabska Al Jazeera, ne? Angliška, je nastopila kot tisti medij, ki upravlja funkcijo medija, in to je, da družba skozi njega komunicira sama s sabo. In cel arabski svet, od Bagdada do Maroka, je komuniciral čez Al Jazeera, ki je bila vlasti Katarja, to je državna televizija, to ni neodvisna televizijska postaja. Ne, to je državna postaja katarskega emira, nekaj privatna postaja. Ne. Ampak uspelo je ne, postaviti medij, skozi katerega arabska družba komunicira sama s sabo. Ne. In s tem je Katar dobil neznansko moč, ne? Zato ker je določal javno mnenje na Bližnjem vzhodu in si prvoštil to besedno herezijo. To je, da so Palestinci
ki imajo izraelsko državljanstvo, nastopali skrb, ne z Egipčani, to je bilo še kar spremljivo, ampak Saudici in komunisti se prediskutirali o tem, ali je arabski nacionalizem združljiv z liberalno demokracijo. Ne? To je apsolutna monarhija streslo do temeljev. Država je Saudska Arabija, zdaj je to nepojmljivo, da je to sploh možno, ne? To je, se postavlja pod vprašanje temeljne vrednote. Ne? In to je Al-Jazeera uspelo, zato je deležna bila potem strani arabskih režimov, tako silovite represije. Ne? In pa počelo rekel, da ok, ne? Pač imaš režim. Zanimivo je, da demokracija reagirala na enak način. Ne? Se počutijo ogrožene, ne? Se počutijo ogrožene, kar tako, že zaradi imena Al-Jazeera, zveni kot džihad, ne? In pač reakcija je zaprimo. Mislim, da te Russia Today nikoli ni uspelo dobiti te dominantne vloge v resnici alternativnega medija, ampak nabrala je pa dovoljno vpliva, da je postala moteča. In pač je doživela isto reakcijo držav, da ne. Pravi, tako zanimivo je to, da so evropske demokracije ravno tako prestrašene nad temi radikalno drugačnimi pristopi k svetu, ne, kot arabski režim. Ne. Tudi kot spopada civilizacije ni. Ne. Jaz pa mislim, da tle gre, gre tudi strogo ločuje. Pri vseh medijih enako. Ne. Nisem legalitarec. Ne. Jaz ločim novinarsko delo od vsega ostalega. Ne? In cenim novinarsko delo, mislim, da ga prepoznam, ne? In prepoziram vse ostalo, kar se vrti po medijih. Ne? Vem z lastne izkušnje, da točno reči, zahodni mediji se vezi sicer nekaj splošno reče, ampak dobro, bom uporabil, ne? Ameriški mediji, ne? So med vojnom v Iraku, sem 2003 bil dopisnik v Ameriki, hodil v Pentagon na tiskovne konference in potem gledal, kaj so iz tega delali preko veliki ameriški mediji. Delali so propagando in nič drugega. Pred začetkom vojne invazije na Irak so ameriški mediji bili propagandni inštrument ameriške države, s imenem kot Judith Miller v New York Timesu, ki je tam slagala o tem, kaj je Irak, bila je dopisnica z Bližnjega vzhoda včasih. Ne? Ampak ne sledi, da tako po generalno rečeno vzhodni mediji, zahodni mediji, kitajski mediji, to je preveč, se mi zdi, posprošeno. Ne? Mogoče, ko pogledamo, zakaj je kjer, je treba lepo reči, zakaj je lahko Russia Today moteča. Ne? Zato, ker nismo v tretji svetovni vojni, jaz se strinjam s tem, da treba vedno govoriti, da vojna ne bo. Ne? Mislim, da ni dobro govoriti, da vojna ne bo. Ne? Ampak to, da smo v zelo ohlajenih političnih odnosih, ne? In da Slovenija zaradi zgodovinskih in drugih razlogov je na zelo zanimivem teritoriju, nekaj išče kam stopiti, zelo previdno poskuša uskladiti svoje stališče zunanje politike z vsemi, ne? Ljudi te zanimivo gleda, kako dobivamo teže, ne? Pač in tukaj nastopa Putin, Trump, ne? Tukaj, kot ne nastopajo niti več politični koncepti, ampak postavljajo samo še osebnosti, ne? Merkel, Trump, Merkel, Putin, ne? In tukaj se mi zdi, da je dobesedno ta univerzum interpretacije političnega sveta, ne, se ustrašil samega sebe. Ne, kot da, če Putin dobi besedo, ne, je že tako, kot da se je svet podrl. Ne, v resnici se ne zgodi nič. Ne, zato, ker to, kar dr. Verčič opisuje, ne, tam je skočen univerzum interneta, velja za Rusijo, velja za arabski svet, velja za Afriko, ne, ki je tukaj nepoznan iz čevač, ne, ampak obstaja, je resničen in pač določa svetovnega duha na enako močan način kot to televizijski ekran.
Izvolite. Ja. No, kar se tiče naših medijev, se spomnim pogovora s sedanjim poljskim veleposlanikom, ki je že drugič pri nas, torej on je bil na nižjem položaju v Sloveniji pred 10 leti, tako da dobro govori slovensko in razume. Tako, ko se je pojavil, to je bilo pred lanskim, me je povabil na pogovor in je, eno od prvih njegovih stavkov je bil, vaši mediji so nemogoči, so vsi proruski, kakor da ste plačani od Putina. To je bilo mnenje poljskega diplomata, ki bere naše medije, ki posluša radio, razume in tako dalje. Torej, vtis vsaj nekaterih, da je ta dogodek posvečen njegovemu spominu. Razen tukaj prisotnega sina, jaz verjetno, da imam najdaljši staž poznavanje Jurija Vstičiča osebno, njegove matere, njegovega brata, tudi soproge in tako dalje. In Jurij Gustinčič svojo skozi izredno dolgo kariero v medijih ali pa v zvezi z mediji je prešel več faz. Neverjetno dolgo je deloval in služboval medijem. Od svojega 18. leta, ko je bil prvič zaposlen na Radio Moskva kot 18-letnik, v slovenski redakciji, nato med drugo svetovno vojno v oddelku Radio Moskva, ki se imenoval Radio Svobodne Jugoslavije, ki je oddajal radijske oddaje iz Tbilisija, po vojni že v Jugoslaviji, šel je skozi obdobje 45, 48, 49, ko so bili jugoslovanski uradni mediji, mainstream mediji, torej poglavitni mediji, vpeti v propagandno vojno z Zahodom in to izrazito stalinističnih stališč. Na to obdobje 49 in do recimo 56, ko je trajala propagandna vojna med tedanjim vzhodnim blokom in tedanjo Jugoslavijo, v tem obdobju Jurij Gustinčič je bil uradnik. 3 leta je služboval v Zvezdnem ministrstvu za informacije, se imenoval, kot načelnik oddelka za propagando v tujini. Torej, imel je opravka in je moral delovati v službi tedanje uradne politike, širenje novic o Jugoslaviji in pobijanje vse tiste protijugoslovanske propagande, ki se je zlivala v potokih na tedanje Jugoslavijo, predvsem v medijih vzhodnoevropskih držav, torej on je moral potem delovati v tej obrambni drži. Ko pa je potem prestopil leta 1951 v politiko in je ostal v medijih, on je obvladoval vse 3 poglavitne medije, dolgo je deloval kot radijski novinar, nato kot novinar tiskanih medijev, dopisnik, komentator in nato tudi kot televizijski komentator. Se pravi, je postal odlični profesionalc na vseh 3 medijih, bil je pleten ali pa je imel opravka tudi z drugimi propagandnimi vojnami, ki so potekali recimo v zvezi z Bližnjim vzhodom, izraelsko-arabskim konfliktom, tudi proti koncu svojega, oziroma takrat, ko se je preselil v Slovenijo, seveda je bil soočen tudi s propagandno vojno Slovenije in Miloševiča Srbije, in tako dalje. No, in skozi vso to zelo bogato, skoraj 75 let trajajočo kariero novinarja in publicista je imel svojo dejavnost kot poslanstvo v službi resnice. Torej, on se je izoblikoval v enega od najbolj uglednih jugoslovanskih in slovenskih novinarjev, za katerega je bilo značilna zadržanost, kar se tiče neideološkost v nekem vulgarnem smislu te besede, objektivnost
kolikor se da, kadar je šlo za, za dejstva in resnicoljubnost predvsem. Torej, nikoli, jaz spominjam njegovega poročanja iz Čehoslovaške v času Praške pomladi in okupacije Čehoslovaške, kjer se je pokazal kot, kot izvrstni poročevalec terena, s terena, skozi svoje neposredno opazovanje, skozi pogovore, skozi kontakte in razmišljanja in torej kontakte predvsem z vedočimi poznavalci tega položaja in se je pokazal kot en od najboljših poročevalcev o dogajanju na Čehoslovaškem. In to je primer njegove drže, ko kadar je tudi bil soočen s protijugoslovansko ali protislovensko propagando, nikoli ni odgovarjal s neresnicami ali s polresnicami, temveč njegov odgovor je bila resnica, kolikor se da objektivno in kolikor se da dostojno. In v tem smislu mislim, da je prav, da oddolžimo njegovemu spominu tudi s to našo debato. Hvala. Hvala lepa za lep zaključek. Naj povzamem, da trendi so resni, ampak mi ne smemo biti pretirano resni. Neodvisno novinarstvo mora ostati na nek način, ne? Kako ne vemo, vendar bo zanimivo. Hvala lepa.